Dejaj. Se ne vem. Zdravo, Nina, pri telefonu, prosim. Ja. Bomo uredili, vas takoj nazaj pokličem, v redu. Čak čez 5 minut, 10 minut mi dajte, prosim. Hvala. Ok, dio. Kaj si ti, nor? Se ne moraš vrjeti. Kam naj se to? Še popovdne moram iti po malega. V vrtec. Kaj si ti, nor? Ne vem. Glej, napiši si, pa bo, glej. Se vidimo malo. Štiri osnovne točke, za katere bova oba dva zelo hitro ugotovila, da v resnici sploh niso glavni povodi za tisti kronični stres, za katerega imamo občutek, da smo v njem, ampak so v bistvu bolj izpeljanke našega ega, uma oziroma tistih nekih globokih prepričanj. Kot prvo bomo izpostavila tisti občutek, ki ga imamo takrat, ko imamo občutek, da imamo preveč vsega, oziroma da imamo naenkrat v neki dani situaciji preveč stvari, ki bi jih mogli shandlati in jim nismo kos. Zato je večkrat bolj iluzija. Zakaj? Zaradi tega, ker naš um ima 100% fokus in dostkrat opazim pri strankah ali pri ljudeh na splošno, da si naredimo tisti občutek v bistvu, pa damo v tisti, ne vem, 10 ur do povdan, tudi tiste obveznosti pa tiste situacije, ki jih imamo na primer zvečer ali pa pozno popovdan. In ker naš um ima 100% fokus, imamo v osnovi zelo hitro tisti občutek pritiska, ko si mi ob 10 do povdan recimo rečemo, da moramo recimo, ne vem, narediti en kup stvari v službi, da moramo potem skuhati kosilo in še zvečeriti na telovadbo. Zakaj? Ker ob 10 do povdan, ko mi damo tak podatek našemu umu in ker imamo samo en 100% fokus in ker naš um nima časovne opredelitve, imamo zelo hitro občutek, kot da dejansko moramo ob 10 shandlati vse, čeprav je telovadba mogoče ob 7 popovdan. In kadar razvijamo določene konflikte in notranje blokade že v prvi točki, se nam zelo hitro pridruži druga točka, pri kateri pa bova izpostavila v bistvu vpliv nekoga oziroma tisti naš občutek, da pa tudi drugi pritiskajo na nas. Oba dobro vema, da zelo malo krat drugi pritiskajo na nas, ampak si v osnovi že nek pritisk ustvarjamo sami na sebe. To je ponavadi posledica perfekcionizma, pritiskanja na sebe, ponavadi posledica tistega, da imamo že sami občutek, da ne bomo shandlali nekih stvari. In potem avtomatsko je tisti pritisk, ki nam ga ustvari šef, sodelavec, partner, kdorkoli drug, samo tista izpeljanka oziroma še dodatno breme, ki še povzroči v nas dodaten pritisk. Pri tretji točki lahko izpostavimo naš slavnostni mehanizem 20 sekund, ki ga zelo dobro uporabljamo pri vseh strankah znotraj našega celostnega procesa in tudi na naši akademiji. In sicer ta mehanizem 20 sekund nas uči, da če v roku 20 sekund ne ozavestimo tistega pravega jedra, torej pravega pritiska, ki smo si ga ustvarili na sebe, torej pravega vzorca in posledično tudi čustvo in občutek, ki je ob tem nastal, se bo to vse skupaj preselilo potem avtomatsko na nivo tistega nekega pravega konflikta. Ali bomo začeli šimfati, obsojati, ali ustvarimo neko dodatno zamero, ali pa seveda po drugi strani, kar je tudi v večini primerov, ustvarimo neko čustveno blokado in se nam potem kasneje lahko aplicira tudi na fizično telo. Četrta točka je pa zdaj tista, skozi katero dobimo odgovor, zakaj do prve, druge in tretje sploh prihaja. Kar pomeni, da lahko mogoče prijema do tistega zaključka, da je naš perfekcionizem tisti, ki nasili v to, da si včasih naložimo preveč nekih stvari, da si nalagamo sploh tiste stvari, ki mogoče sploh niso naše, da mogoče težko rečemo ne in težko odložimo neka bremena, težko mogoče tudi zaupamo sočloveka, ker načeloma takrat, ko nekdo težko zaupa sočloveka, dosti teže tudi prosi za pomoč na vse zadnje. In to nam pol nalaga k tisti osnovni obliki, nam nalaga tisti dodatni pritisk in seveda krepi ta občutek, da dejansko res potem več nismo kos nekim stvarem, ki se nam kaže v življenju. In bilo bi vse lepo in prav, če vsa ta stanja, vsi ti pritiski oziroma občutek, da imamo preveč vsega, ne bi vplivali na naše fizično telo. Ker na vse zadnje je ravno zakrčenost v vratu in ramenih, občutek oziroma nepojasnjena bolečina v križu, v spodnjem delu hrbta, v nogah, ravno izpeljanka, lahko izpeljanka teh pritiskov, ki si jih ustvarjamo.
Je, vsekakor je tudi lahko kakršnakoli teža težava, kot je primer težava ščitnico, težava želodcem, izpeljanka oziroma posledica tega, ker na vse zadnje vsi ti pritiski, ki jih ustvarjamo, vplivajo najprej na naš čustven del, kasneje na naš energijski oziroma tisti nek osnovni fizični del, kasneje pa lahko dejansko ustvarijo neko fizično težavo. In čist na koncu imam za te eno pomembno in čist iskreno vprašanje, in sicer, ali bo osebnostna rast oziroma neka celostna sprememba, ki jo čutiš oziroma za katero čutiš neko potrebo, še dodaten pritisk oziroma dodatno breme na tem tvojem spisku obveznosti pa odgovornosti, ali bo pa ta osebnostna rast oziroma dejansko neka konkretna globja sprememba razbremenila vse štiri točke in ti omogočila malo bolj lahkotno življenje. Se vidimo kmalo.